December, prvi 2021 šte je danes, in bom jaz to zadevo lepo zaključil. Malo take, čudne muzike. In prav je tako. Gornji Rakani, vidite tole lokacije, tale je prav Gornji Rakani. Gornji Rakani, gospod je bil v tej sobi, notri, ki k men prišel z drugim gospodom, je bil točno tukaj, z Gornjih Rakani. Vidite, Gornji Rakani. Zdaj se bom pa jaz malo ven, tale zoom. To boste videli, tukaj je Bosanska federacija. In to je postalo del Srbije tukaj. Bili so pa tukaj muslimani, bosanci, drugač. Ampak je zemlja, ki jim je bila oduzeta v zadnji balkanski vojni. Točno tukaj smo mi leta 96. Se je zgodilo, da sem, tako kot sem publiciral tukaj, je bil številka ena film, potem številka dva sem bil veliko bolj precizen, razložil, kaj se je zgodilo za gospodom Tovarnjakarjem. In pa številka 3 tukaj. Čist natančno opišem sistem, sistematiko, a v glavnem se pa vse to začelo na pobudo tega tukaj, ki je bila pa moja, ki je pa dokumentarc, katerega sem posnel, zato bi opisal gospoda Mira Kučana, gospoda Boruta Pahora in kako je mi policija, slovenska služba, da so mene vozili na prednje linije v Bosni in Hercegovino, s tem, da so me ugrabljali iz Amerike, vozili v Slovenijo, iz Slovenije pa me slovenska policija prevažala v Bosni in Hercegovino. Srbom, v jarke notri, v strelske jarke, na prednje linije tam, kjer so imeli vojne za Hrvati in Bosanci. S tem se je pa začelo vse. No, in je takole. Imel sem velikansko srečo, da sem naletel na gospoda, oziroma nekaj me je kar pripeljalo k njemu. Ena taka višja sila me je kar pripeljala kar k njemu. Sretnoči, pa tudi enih 16-17 kilometrov tukaj. Pa ne, niso bili čipi, ni bilo nič od tega. Nobena od teh stvari ni bila. Znajdel sem se pač, imel sem namen jet v določeno okolje, ko sem že načrtoval nekaj časa in pol, ko sem šel mimo, sem se spomnil ene domačije tam, bila sta dva gospoda tam in sem začel pogovor z njimi. Potem sta mi pa rekla, naj pridem bližje in to je bilo to. To je vse, kar je bilo. Samo to, da boste vedeli, kje je ta zadeva bila. Tukaj je bila ta zadeva. Točno tukaj. Tu je mestec, imenuje se Gornji Rakani. Google Maps, Street Maps, ne bo tega prikazal. Se ne bo videl. Ampak, ok, tu je ena zadeva. Audi. Glede avtomobila tlele, če hočete tole slišati. Če se poslušal ta audio posnetek, vse se bom še ostavil pri gospodu, 100%. Ta gospod je zame heroj. Vedite, v audio dokazih omenja audio. Ja, ta audio je bil pa ni bil podpeljan iz Nemčije, kakor se jaz spomnim, ampak dobesedno iz Rima, če se prav spomnim. Mislim, da je bil iz Rima, iz Italije. To je bilo pripeljano, ja, jaz mislim, da je bilo to pripeljano tam okoli leta 2005, če ne pa sicer najkasnejše 2008, ampak mislim, da je bilo leta 2005. Ok? Toliko audio. Zdaj pa takole. Gospod Aleksandar Vučić
mislim, da ga vsi poznate. Noben pa ni mogel dokazati, da je gospod četnik, pa je četnik. Bil je vpleten na to zadevo že od 95. leta, takrat je bil še študent. Šešelj je bil njegov mentor, Šešelj je bil tist, ki ga je dubil na te zadeve. Sicer je on bil kar talentiran, vedno hotel biti del četništva. Potem pa so poskrbeli za njega tudi mentori Šešla, ker Šešel ni bil na vrh takrat. Potem so bili še Karadžiči, glavni bil pa Slobodan Milošević. Ko je enkrat zvedel, do česa je prišlo to. Situacija je bila pa res. Situacija je bom natančno opisal incident, kaj je bilo. To so bili begunci, to je bilo veliko ljudi, res je. Tako kot gospod omenja, noter v audio, posnetku. To je bilo veliko ljudi. In kar naenkrat res, to je, so nas ustavili. Ustavili so nas pa, je pokalo. Orang je pokalo, bliskalo tudi. Orang je pokalo, bliskalo. Ljudje so šli, tam je bilo njih par hiš. Ja. In ljudje so se umikali, jaz ne vem, kaj me je vse to bežalo, nekaj so šli v tiste hiše noter, v kleti noter, tam je bila ena klet. Šoferi, bom povedal, šoferi so bili... nekaj časa so se še nekaj pentlali, ono kao, da niso vedeli čisto točno, kaj je bilo. Hecno pa ni bilo in kmalo so se pobrali, kmalo so zginili tudi. Niso čakali name pa na gospoda. Gospod je mene gledal, mislim, da bom jaz, ne vem, kaj, izgubil kul ali kaj tazga, jaz sem bil takrat v eni fazi. To je bil leta 96, jaz sem bil v eni fazi, ki sem bil precej nezadovoljen. Z Trumpom, z vsemi, jaz sem v vojni takrat svojo, z vsemi. Zaradi tega, ker so me izdali tle v Novo mesto. In sem jih imel preko glave. In sem bil zdrogeran, ampak sem bil toliko odločen, da sem trdil jim, da tudi zdrogeran lahko funkcioniram bolje od ljudi, ki niso zdrogerani. To je bila napaka, jaz sem imel pač po mojih računih verjetno, da je bilo to celo res. Ampak napaka je pa bila, ker so se okoristili z mano grozno. In gospod je mi opazoval kaj in jaz sem bil tam iz kamiona, jaz sem tisto gledal malo, pa Boga mi res je dobro toplo. Je bilo enkrat res zraven nas je počlo, je bilo pa res zraven nas, ampak to so bile res eksplozije. Pa je pa on je rekel, ja, pejva midva, pa je pa tudi ne može popustilo to, vse to je bilo res, čas je bil, jaz sem, pač smo šla tam proti enim hišem in noter v Kevder in tam je bilo v Kevderu tako v klet, noter je bilo ljudi. Kaj dozgan še bilo, to je bilo 96. leta, pa sem že povedal, se da enega policaja zraven so mi še tisto uničili. Še tisto vesele, ki sem ga mu, ki sem vsaj... To je bilo zame velikanska stvar, čeprav sem bil zdrogeran, ampak s tem, da sem šel v takšnem smislu vsaj toliko, da sem bil z ljudmi, to je bila velika stvar. Ker sicer je bilo to tako podrejena situacija, da sem tako sovražen, da bolj nisem mogel biti. Sovražen do načina nad mano, ki je bilo tisto kao, da sem čist podrejen. No, tega jaz nisem mogel več. Vsi okoli mene so si nabirali denar, jaz pa zdrogeran, podrejen, tako ko...
ko otrok, ko otročiček. In so pač dal mi tukaj svobode, da sem ono vsaj bil tukaj neumen, da sem verjel, da imam vsaj nekakšna svoboda, ki nisem ono. Ti bila psihologija za celo stvarjo. Tukaj se je spomnil te zadeve. No in kaj se je pa zgodilo? Pa je se dal tistega policaja in je bil konc slušnega, tudi gospod ga ni maral v bistvu. On je bil kar tako z mano, jaz pa z njim. Mi da so bila zelo zadovoljna drug z drugim. Ti je precej čudna stvar. Ampak on je bil zelo zadovoljen z mano, on ni hotel, noben ga nikdi. On je mene že videl tako ko svojega, s komer je šel tam. Mislim, ko partnerja svojega. Jaz pa njega tudi. Jaz sem se prav fino počutil z njim. Se to je čisto noro, mislim, biti zdrugeren, ampak pač, tako je pač ta MK Ultra bila. Pa se je pa tist policaj pojavil, tist je bil pa tečen je bil, no, tečen. In za me in za druge in da se skrbi. Ampak dobro, neč nis mogo, ne. A še te živi, no, te v tovarnaku, pa tu sprobalo tega šotere, če ve, kam gre, pa sam pojma ni mora. Mislim, ta šotere je bil talent, ker se gre. No, ja, sem se je pomagal pri navigaciji, no, to je tudi res. Je, tu ne smem reči, da ne, je bil, tako koristen je bil po svoje, no, ampak. V glavnem, jaz ga nisem nič kje maral. Ne bom rekel, da je slab človek, zaradi tega, ker mi ni dal svobode, ne. Ampak pač, jaz sem bil tako malo po svoje. Ki je pa Aleksandar Vučić izvedel, ti je prišel na dan, zaradi tega, ker so psihiatri ljubljanski izvedel za to zadevo, oni so pa to zadevo imeli iz slovenske strani, so se s tem hecali in so leteli v Bosno. Leteli so v Bosno tam enega 98 ali 99 leta, kar po svoje so se pelali. Kapš. Spet je Kapš noter prsedel v to in so ga videli. In preden si rekel pev, je že Vučić, so že bili četniki, so že imeli diskusijo o temu, da so ga dobili, da so ga videli, da so ga slikali. In kaj se je zgodilo? Leta 2001 so me pripeljali nazaj, mislim, da je bilo nekaj tazga. In kar naenkrat me fuknejo tam na en kadr. Izvem, da je bil kadr, izvem, da je bil film. Vem, da je bilo tisto, ampak ni bilo tako, kot je bilo. In po mojih spominih je bilo drugače. Razumete, drugače je bilo, ni bilo čisto, ampak malo drugače je bilo. Takrat je bilo bolj intenzivno, takrat, ki je šlo zares, 96. leta je bilo bolj intenzivno. Ko smo mi prišli 96. leta, takrat so ljudje že bežali v Orangi. Mi smo tam prišli po besedah tega šoferja, ki ga moram še srečati, kot sem rekel, mi se moramo še srečati, zaradi tega, ker so nas preusmerili tam, ker je bila vojna. In smo tam nekako zatavali v to območje. In vam povem, da ko smo prišli, je tako, ko je šofer, je bil velik ljudi in tako, ne. Ampak enkrat, ko je pa tiste bombe, ko je pa tisto začelo leteti okoli, je bilo pa velik manj ljudi, veste. Ljudje so se razklopili, bežali so. Tako da ni bilo čist na filmskem kadru, katerega so delali z namenom, da bi mene osebno zajebali, da bi me prikazali, pa prosili, da se tako izražam, da bi me prikazali kot nekakšnega, da to sploh ni bilo res, ampak so hoteli prikriti realni incident z filmskim platnom. Pa so jih dobili, tudi tukaj so jih dobili, pa so izvedeli, pa je bila to velika sramota za gospoda Vučića iz teh višjih krogov, britanskih, nemških, so se mu režali zaradi te stvari. Je bil človek, ki je bil obsedenec.
kar kol sem jaz dosegel, kar kol sem jaz naredil, je hotel kredit dati nekomu drugmu in me prikazati kot idiota in tako naprej. To je bil pa šola Vladimirja Putina za to krivo. Verjetno, da Vučić sploh ni bil tako nor, ampak ker se je pa najdel zraven Vladimirja Putina, je pa ratov mojster v prevarancijah, v lažeh. Potem je hotel še mi je rekel, če boš ena stvar, katera ne bom omenil zdajle, če boš pa to rekel, bo pa rekel pa, da je zaradi Karadžiča tako, da si te stvari dosegel in take stvari, ki je bil psihijater. Karadžič se je pa sam od mene učil stvari. Tako da, to je bilo to, da vam dam čist do ta zadnjega milimetra zadevo. So me pa probali sprovocirati v način, kakor se reče to po angliško, divide and conquer. Conquer, to pomeni split. Ker sem bil zdrogeran, obakrat, prvič 96, kako se je to zgodilo, drugič pa 2001, ko so me pripeljali na to filmsko platno. Zaradi tega, morda so kakšen film snemali tam od tega, ali kaj, jaz ne vem, ampak vrgli so me tam. Morda je kakšen film, ki je na internetu, samo jaz ne vem za ta film. In so hoteli, da sam mislim, da se to nikdar ne zgodilo, da je bilo to samo filmsko platno in tako naprej. Ne, ni bilo. Bilo je in tudi tu je bilo. Potem so pa psihijatri še smo skupaj so nas nazaj pripeljali po temu, v te vasice, v te Rakane. Je to stvar, ki sem povedal, gospod tukaj not, ki je bila moja napaka, iz tega ne bi smel povedati, ampak napake imam rad. Tako napako imam rad, zaradi istih razlogov kot psihijatri. So šli pa tam, v tiste vasice, ki so mene spet vlekli tam, pa so me pa še bolezen ga naredili. Zaradi tega, ki jaz sploh nisem pa nikjer s psihijatri malo bil. Andreja, sestra, je rekel, a nočeš, mi rekel tam, a nočeš ti slaven biti, pa boš to pa ono. Ne, jaz sem to tako sovražil, da bolj nisem mogel. Ne, da bi karkoli proti komorkoli osebem ga bom, pa ne. Jaz sem hotel tist trenutek. Zame je bil tist trenutek ta prav. Jaz sem hrpenel po tistmu trenutku s šoferjem, ki smo bila sama. S tistimi drugimi šoferji, tisti pristnosti, ki se pripelješ, pa enostavno povedano, ne veš, kaj te čaka, od kje. To je življenje. Sovražil sem te stvari, da so pa začeli s tem, pa pej tam, pa to, pa ono, pa veš, da je ta, pa ono, pa tretji, joj. Jaz to sploh ne morem povedati, koliko sem jaz to sovražil. Zato, ne bi bilo nič osebenega proti komorkoli, ampak jaz sem enostavno povedano, tako čudno življenje sem mu. In so se hoteli sigurati, da te bosanci, ki so tam, da se ne bo nič hudega zgodilo. In te bosanci so še zmeri tam, jaz se jih pa zelo dobro spomnim. Okej, no, ajde, pa dajmo tako narediti. Okej, da vidimo, da vam pokažemo, da celo, kdo so te ljudje. A tu nisi se spomnil prejle, ma bi se lahko spomnil. Prejle, gornji Rakani, bomo takole naredili. Pole, bom pokazal, kako izgledajo oni. Morda so pa kje na internetu. Še se pa nisem spomnil. Tlele ne, ja, malo podobno temu pa, bi že kar bil dober kandidat, podoben striček, podobno, ampak podobno. Če bi jaz šel tam pa 100%
ker vem njegovo hišo, vse se spomni. Ne? Mogoče gospod tudi starejši rato pa to. Jaz pravim, Bog jim dej zdravja. Jaz, je meni kar grozno, ki se spomnim zdaj tu. Jaz nisem v šanse, da bi dojel celotno velikost tega. Takrat jaz pa rad razumem stvari in enostavno povedano, To so stvari, ki nekdo, kakšen psihiatri, bi moral razumeti, ne? Da nekdo, ki teži k večjemu razumevanju slike, bi bil verjetno super nezadovoljen, ko ga kar vidiš nekam naprej, ko mu ne daš možnost, da bi videl, da bi sam ocenil, da bi sam in tako naprej, in kar neki podprste skosiliniš. To je celotna zadeva, jaz nimam kaj več kaj druzga, da bi povedal. Ko bi bilo vsaj to Google Maps, pa to pa ni. Samo to, da boste vedeli, kje je tu bilo, kaj je tu bilo, je tu bilo. Pa ta ljubinska afera Patria, tu je bila super stvar, tole. A veste, kdo je vedel za tole zadevo Finska Patria v Sloveniji, da so mi hoteli pod prste poriniti to stvar? Ne. Sej ne verjamem, da je bila na moji strani, ne. Niti približno, ne. Ne verjamem, ne zaupam. Ker po temu, kar se je zgodilo, ni bilo nobene potrebe. Ampak i drugega preostalo ni. Angela Merklova je vedela vsem o temu. Ona mi je celo čestitala, da ko so me probali v navednicah zajebati spet na tak način, mi je čestitala, da sem šel na forum RTV Slovenije in tam objavil to stvar. In je pa zanimivo, kako ta nemška analitika, njihovi teleobveščevalni obveščevalne službe, kako so oni točno verili. Verili so natančno, kako da ne, to je bila velika zadeva, ta Finska Patria. Vseeno, kakor tako ali pa drugače, bo veliko denarja noter v tej zadevi. Se pravi, za vsak biznis oni grejo. Verjemte, oni bi ga raj prodali, oni bi raj denar zaslužili, ampak, ker se je pač tako zgodilo, da sem šel dobesedno na forum in sem povedal, da ne denarja od slovenskih davkoplačevalcev metati za nekakšne oklepnike, od katerih si bojo oni prislužili. Kaj naredijo? Kupijo orožje, zakaj? Se ne samo orožje, to druge stvari. Zato, da dobijo posebne special considerations, kot se reče temu v angleškem jeziku. Se pravi, ustvarijo eno pogodbo, naslikajo se tam, pa so pa na kakšnih računih tam v Švici znajde kakšen denar. A sej ni niti del tiste pogodbe, kakšen tvoj komisijska prodaja, ki je tazga. Ne, ampak na strani pa zmeraj malo podmažejo, tako gre na zahodu se tako dela, okej. Okay. Pa se še veliko stvari, se ti lahko tudi biznis dajo, se ti lahko tudi pogodbo dajo v zahvalo in tako naprej, da zato ne more nihče reči. In tako naprej, tako delajo, tako se dela. Okej, okay. Dobro je. Danes še enkrat november 12, december. December, 1. december, evo, še vam bom dal enkrat, tada bom dal čas, datum vam bom dal takole in tudi tole. Tu je, kdaj ta zadeva tudi bila posneta, da se razumemo. To je bila zavest
od teh četnikov za vsako stvar, katero sem dosegel, ali pa od Rusov, tako da, ja, no, mislim, oni so se žrli, oni so se hoteli požrti od samega sovraštva. Je bilo ti bilo nekaj neverjetnega. Zdaj razumem Aleksandra Vučića, zakaj je trdil, da bom živel tako kot tist človek iz Srbije v jami. Samo da bo bil njemu boljš kot men, sicer ki bom bil v evropski skupnosti. Te ljudje nas tako sovražijo, da je to v bistvu nemogoče sploh opisati. To je sranje vse skupaj. Hvala lepa za ogled tega videa. Do naslednjič.